Center energetskih rešitev v Ljubljanskem BTC-ju pod eno streho združuje priznana podjetja, ki so usmerjena k novim trendom, razvoju, ekološkim rešitvam ter zadovoljnim strankam. V Centru energetskih rešitev vam nudijo brezplačno strokovno svetovanje in optimalni energetski izračun za vaš dom. Skupni imenovalec ponudbe Centra energetskih rešitev je energijska varčnost, prihranek energije, zdravo bivanje in okoljevarstvo. We'll be right back.